Modni navdihi. Gala Modna revija. Utrip mode. Aktualno modno dogajanje. Kdo je kdo? Medijski pokrovitelj Radio Fantasy. Spomini so most do preteklosti, oblikujejo našo identiteto in nas opominjajo na dragoceno sedanjost. Celje kot biser ob Savini, kot knežje mesto, ne, se tam od sredine 19. stoletja dalje začne bliskovito razvijati. Tudi Alfred Nobel je bil tisti, ki je obiskoval Celje. Vendarle obstaja neka tanka, zreducirana, ampak vendarle občutna kontinuiteta z predvojnimi časi. Kavarna Evropa za svojo tradicijo, z svojo vlogo, ki jo je imela v zgodovini Celja tudi, ne? Dobro, tudi ta obletnica nekaj povesem, je zdela izjemno dober prostor za tako imenovane kavarniške večere. Če pogledam pod celoto na te pogovore, mislim, da so bili zelo inovativni. Dobro večer želim, spoštovane gospe in gospodje, nocojšnji gostje, ljubitelji mode, modnih zgodb, vrhunskih oblikovalcev in modnih hiš. Le redko se zavemo, kakšno priložnost pravzaprav imamo, kakšen privilegij, da imamo tako odlične modne hiše, blagovne znamke, kreatorje, ki oblikujejo zgodbo mode, so uspešni, se znajo in zmorejo povezovati v skupni predstavitvi modnih navdihov. To, spoštovane gospe in gospodje, je zgodba velikih. Blagovna znamka Toper s prodajalno na glavnem trgu v Celju. Odprli so Hišo Legend, novo poslovalnico v centru Ljubljane, na mestnem trgu 6, blizu mestne hiše. S Toprom stopite v prihodnost malo prodaje in doživite ogled prvega 3D box holograma v Sloveniji v izložbi Topra. Arhitekturno boste lahko videli gondolo, ki predstavlja slačilnico, in steno posvečeno Toprovim legendam. Vabljeni na ogled in klepet. Toper Celje.
Toper Celje. Modni navdihi predstavljajo dijake šolskega centra Celja, srednje šole za storitvene dejavnosti in logistiko. Ustvarili so namreč na temo vesolja. Iskali vsak svoj navdih v planetih, ki nas obdajajo. Zasnovali so modno sporočilnost planetov skozi kreacije, oblačila in modne dodatke. Zemlja, Neptun, Mars, Uran, Merkur, Venera, Jupiter in Saturn. Šolski center Celje. Predstavlja se nam dijakinja Tina Knez in njen Merkur. Venero nam predstavlja dijakinja Anja Glinšek. Planet Zemljo nam predstavlja Aleksandra Tržan. Rdeči planet Mars izpod rok Vesne Zorko. Jupiter nam predstavlja Gabriela Košec. Na Saturn nas pelje Kenan Javrič. Uran, delo Manje Križanec. Na Neptun pa nas popelje Laura Jelen.
Šolski center Cel je srednja šola za storitvene dejavnosti in logistiko, dijaki programa Ustvarjalec modnih oblačil. Tradicija odlične usnjarske hiše s povezavo Avstrije, Italije, Nemčije in Slovenije. Ena najstarejših usnjarskih hiš, ki povezuje že štiri generacije. Hiša usnja Herman, Cirkulane, z lastno proizvodnjo. Hiša usnja Herman, Herman Kokol, zasnova predstavitve kolekcije Jolanda Thaler. Dotik, prijetnost, dobro počutje. Popolnost novega dne v perilu triumf. Zgodba popolnosti, triumf, Celje. Take it off, slow, steady, undress, impress. Take it off, slow, steady, undress, success. Take it off, slow, steady, undress, impress. Take it off, slow, steady, undress, success. Take it off, slow, steady, undress, impress. Take it off, slow, steady, undress, success. Take it off, slow, steady, undress, impress. Take it off, slow, steady, undress, success. Triumph,
Celje. Tradicija, žlahtnost, popolnost trenutka. Večen spomin, nekaj lepega, čudovito, nepozabno darilo. Lencija, zlatarna Celje. Tradicija zlatarstva v Celju ima dolgo brado. Prvi začetki segajo že v dano leto 1446. Vplivi zlatarske umetnosti z vse Evrope so se prepletali v Celju in mu dali prizvok zlatarskega mesta. Temeljni kamen zlatarne Celje je bil položen leta 1844. Zlatarna Celje. Zlatarna Celje. Von po snegu, igra baru. Izjemni vzorci, prepoznavnost, igra, izziv popolnosti. Od vrhunskega športa pa vse do rekreacije, to je End by Andraž. Blagovna znamka z izjemno vizijo, s prepoznavnimi nosilci mode in športnimi ambasadori po celem svetu. End by Andraž. I feel the energy. Every time you touch me, I feel the energy.
Baj Andraž in očala optike Salobir. Ujeta zapeljivost. Lahkotnost, samosvojost in drugačnost. Vedno lasten izraz mode, kolekcije, ki imajo vizijo, so dograjene do popolnosti, zanj in zanjo. Preprosto oblačila, ki te naredijo. Jolanda Thaler, Thaler.
Jolanda Thaler, Thaler. Vse pričeske za nocojšnjo revijo sta oblikovali Darja Žižek, Hair Center Darja, in Anja Hribernik, frizerstvo Skranči. Z nami pa so tudi optike Salobir, ki jih lahko najdete v Murski Soboti, Kopru, Levcu in seveda v Celju. Med Kanom, Monakom, Dubajem, Parizem, Ptujem in Celjem. Od restauratorstva, izjemnih slik, do vizije modnega izraza, veličastnih skulptur v dizajnu, oblikovanju kreacij, ki so poslikane z vizijo umetnostni silkarstva, oblikovalca Tonija Hamlerja Hamler. Hamler kolekcija je pripravljena za predstavitev v Dubaju, za končnega kupca poslikav in nocoj na modnih navdihih. Hamler. Vizija v umetnosti, v dotiku z modo, skulpturo in poslikavami. Toni Hamler, Hamler. Vidva naredila, pa to, kar delate za to šolo, je res izjemno. Mrak je, ti
ker so se tudi meni taki dogodki v resničnosti dogajali. Jemo probat, jemo probat ta srček. Uči se vse. Najboljši film, kaj sem bila gledala. Ja, mi je všeč. Pač zelo navdihujoč je bil, moram reči. Pa ne vem, tako, mislim, navdušila me je igralska zasedba, mislim... Super, film mi je bil zelo všeč, pogledali smo ga že. Predvsem zato, ker je zgodba res realna, iz tega bistvo hčerko imamo s posebnimi potrebami in so res težave dejansko. Mi smo kar prismevali veliko verjetno k tej roli, ravno zaradi tega, ker smo se odločili, da pospremimo v kino že otroke od 4. razreda naprej. In s tem tudi pokazali, da je film primeren ne samo za mladostnike, ampak v bistvu že tudi za otroke, ki so na pragu mladostništva. Spoštovane gospe in gospodje, nocoj z nami ekipa celovečernega filma Šepet Metulja. Snovalci izjemne zgodbe in z nami tudi snovalci celostne podobe igralcev. Ustvarjalci blagovne znamke, kot so End by Andraž, Toper, Jolanda Thaler, Zlatarna Celje in Optike Salobir, ki jih lahko opazujete v popolni sliki tudi v filmu. In nocoj z nami, na modnih navdihih, igralci iz filma Šepet Metulja, Isto Gartner, Elies Samba, Lara Kolar, Ali Ogrizek, predstavnik elitnega oddelka programerjev Mark Gaberšek, vsi v kolekciji Šepet Metulja. En velik aplavz. Spoštovane gospe in gospodje, ekipa celovečernega mladinskega filma Šepet Metulja in za režijsko mizo tam zadaj, eden in edini režiser Alen Pavšar, dobitnik zlate role za 25.000 gledalcev in naj dodam, da filmu Šepet Metulja še kar ni videti konca, kje pa prihaja že druga zlata rola, skoraj 50.000 gledalcev. En velik aplavz, to je res velik dosežek. Hvala lepa. Spoštovane gospe in gospodje, to so bili ustvarjalci celovečernega filma Šepet Metulja. Naj le dodam, da če si ga še niste imeli priložnosti ogledati, vas seveda to na to toplo vabimo in to tudi priporočamo. Hvala lepa. Hvala pa tudi vsem blagovnim znamkam, s katerimi gradimo vizijo mode in soustvarjamo izjemne zgodbe.
Novatel, End by Andraž, Big Air, Hamler, Hiša usnja Herman, optike Salobir, Šolski center Celje, Srednja šola za storitvene dejavnosti in logistiko, program Ustvarjalec modnih oblačil. Taler, Jolanda Taler, Topr Celje, Triumf Celje in Zlatarna Celje. Modne navdihe. Modo ustvarjamo z ljudmi, s katerimi delimo vizijo. Komuniciramo z napredno družbo za nove tehnologije, telefonijo in individualno svetovanje rešitev telekomunikacijskih vozlišč Novatel Celje. Mestna občina Celje, Seba d.o., avtohiša Selmar, Merkša, Hotel Evropa s 150-letno tradicijo, Eurotas Hoteli Slovenija, Zavod za kulturne prireditve in turizem Celeja Celje, Barbara Bord, Pivovarna Laško, Union Heineken, Tuš, medijski pokrovitelji, Radio Fantasy VTV, TV Celje, ki tudi omogoča ogled modnih navdihov. Večer modnih navdihov so oblikovali kulinarika in strežba Hotel Evropa s 150-letno tradicijo, Šolski center Celje, Srednja šola za storitvene dejavnosti in logistiko, program Frizer pod mentorstvom Lucije Koželj, dijaki Ličenje, Maja Markovič, friziranje, Matjaž Ojsteršek, Elma Mešinovič in Maja Krajnc. Filmski zapisi in produkcija Srednja šola za strojništvo, mehatroniko in medije, VTV spletna televizija, režija spotov, montaža ter postprodukcija, režiser Alen Pavšar in Mateja Zorko Pavšar, tehnika scena Klemen Remezenko, make-up Lucija Koželj, glasbena oprema Mr. Andy DJ, gostitelj večera sem bil Sebastian Volk. Zasnova in izvedba modnih navdihov VS produkcija Vladimira Skale. Spoštovane gospe in gospodje, gostje modnih navdihov, v veliko veselje in čast nam je, da ste z nami in z vsemi nami ustvarjate izjemne modne, filmske, kulinarične, pa tudi avtomobilistične zgodbe. Celje, želim vam vse najlepše ob izteku leta 2023. In naj bo leto 2024 modno in pravlično. Hvala in lahko noč.